Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Caddy z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 154.106 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo, zadnje levo ter desno vzmetenje, bo oboje brez poškodb, izpušni lonec z rahlo površinsko korozijo, vendar je kljub temu v dobrem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so tudi brez poškodb. Enako je na desni strani, kjer so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, prednji odbijač vozila prav tako brez poškodb. Prednje levo platišče je brez poškodb, pneumatike so letnik 2023, katere imajo 5,34 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, zadnje levo platišče je tudi brez poškodb. Pneumatike so letnik 2023 in imajo 6,50 mm profila. Zadnji odbijač vozila prav tako z rahlo površinsko odrgnino, vendar je v dobrem stanju. Zadnje desno platišče je brez poškodb s pneumatikami letnik 2024, katere imajo 6,43 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb ter prednje desno platišče je tudi brez poškodb pneumatike letnik 2024 ter 5,90 mm profila.